Pa zelo teško je to. Moraš biti tu, sprejeti to čakanje in bomo videli, kako bomo dalje. Upam, da bo se obrnilo na dobro. Ampak zagotovo bi raje delali, ne? Ja, to sigurno. To bez nadaljnega. Dosti prej bi se na boljše odišlo, če bi delali, pa bi redno proizvodnjo imeli. Tako pa da zdaj tu ne vemo, kaj se bo nam zgodilo. Sploh ne vem, kaj bo. Ne vemo. Jednostavno ni izhoda, dok ne bojo kraj reči. Počutimo se res kako zadrženi od delodajalca, od države. Saj že nismo niti hlapci, sužnji, niti ne vem, kak se hudo počutimo. Mislim, res, da smo tisti zadnji človek, ki sploh se ne pogleda, pa se tudi ne pogovarja z nami. Dejansko je bilo tako, da je kolega Marko Funkel, s katerim se že poznava vrsto let nazaj, prišel do nas s to pobudo. Malo je bil, lahko rečem, razočaran. On je bil razočaran, da se prej tega sam nismo spomnili, oziroma mogoče se zato nismo spomnili, ker pač nismo niti upali, da se kaj ne bi preče spisali, ampak ko smo malo bolj premislili zadeva, da so s tem povezani tudi naši člani, nasploh mladi, nasploh študenti, katerih starši delajo v podjetju Nafta, oziroma tudi v ostalih podjetjih, mogoče za katere sledi podobna zgodba v prihodnosti, v kratki prihodnosti, smo se pač odločili oziroma čutili, da smo tudi mi odgovorni za njih, da bomo suportirali celotno zadevo in se ta čim probali, da se bo kaj izboljšala situacija. Kako bo to izgledalo po meni? Bo izgledalo, pač prvič upamo, da se bo tega shoda udeležilo pač čim več prostovoljcev, mislim čim več oseb, tudi ne samo delavci Nafte, mogoče delavci ostalih podjetij, tudi mladi, tudi kolegi od ostalih mladih, kateri starši delajo tudi v podjetju. Plan je, da se zberemo tam pred pravno zgradbo Nafte, potem mogoče naredimo kak krog po Lendavi in pač s tem pokažemo neko nesoglasje za celotno situacijo. To je tak trenutni plan, bomo pa še videli, kaj se bo izoblikovalo med tem časom.